Je z nami predsednik Miran Pirc. Miran, dobrodošel. Ja. Povedal nam bo, kako elita že stoletja vara ljudi, ker imate v programu več ali manj vse napisano in ker smo malček čez naš programski čas, povabim Mirana takoj za mikrofon, da bomo potem tisti čas podaljšali njemu za voščilnico. Tako da, Miran, izvoli, beseda je tvoja. Dobrodošel. Hvala, lep pozdrav. Ja, da še to povemo, še enkrat, kar že večinoma vemo, kako naši gospodarji, torej elita bogatašov, vara že več časa, kot si sami mislimo. Če hočemo človeško civilizacijo podrediti kakšnim drugim, višjim potrebam, potem ji moramo najprej odvzeti moč svobodne misli in jo oddaljiti od njene resnične narave. Odrezali ji bomo krila duhovne in duševne svobode in osredotočili ljudi na sekundarne cilje, na primer boj za preživetje, verska pripadnost in podobno. Proces manipulacije se začne z napačno podobo sveta. Dobesedno moramo začeti dvomiti v vsako znanje, ki so nam ga vcepili skozi proces izobraževanja in medijskega bombardiranja. Ko za osebnim trudom potrdimo, kar je res, šele takrat postanemo svobodni. Zgodovinski dogodki se ne odvijajo spontano, kot mnogi mislijo. Kot splet trenutnih okoliščin ne potekajo niti zakonito. Svetovne in lokalne vojne, gospodarske krize, tudi to je čista zabloda. Je pa res, da zgornja dva pogleda na svet prevladujeta v interpretacijah vsega, kar se nam dogaja. Zakaj je tako? Tako je zato, ker živimo v matrici. Prepričujejo nas, da imamo na primer svobodo izražanja, svobodo mišljenja, v bistvu smo popolnoma svobodni, hkrati pa nam njihove formule matrice počasi brez velikega pompa vtiskajo v spomin. Ta njihova tehnologija očitno dobro deluje, ker nam je resnica še vedno skrita. Manipulatorji še naprej dosegajo svoje cilje pred našimi široko odprtimi očmi. Ne da bi se mi tega praktično zavedali. Matrica deluje odlično. Vedno so nekaj korakov pred nami. V zadnjih desetletjih pa jim gre še tehnika na roko in so vse skupaj lahko še bolj skrili. Na prizorišču ni videti spopada civilizacij. Zmagovalec je znan že stoletja, če ne že tisočletja. To so elite, ki sofisticirano vladajo in manipulirajo z večino na zemeljski obli. Že dolgo časa se ne zadovoljijo več samo z denarjem. Želijo si praktično vsega, tudi ljudi in njihovih duš. Tezo o spopadu civilizacij, Zahoda in Islama, kot prevladujočem konfliktu prve četrtine 21. stoletja je treba porušiti. Forsiranje razlik med obema civilizacijama je še ena zvita poteza elit, da bi pozornost svetovnega prebivalstva kot običajno odvrnila od skritega, resničnega in večnega konflikta med elitami in veliko večino prebivalstva. Uspelo jim je z vsiljenim konfliktom med Zahodom in Vzhodom, kapitalizmom in komunizmom v drugi polovici 20. stoletja. Uspelo jim je
ko so med prvo in drugo svetovno vojno sprli narode med seboj. Uspešni so bili tudi v srednjeveških spopadih med nacionalističnimi državami Evrope ali križarskih vojen. Ves ta čas so večino ljudi držali v strahu in negotovosti. Elita ima znanje in finančno bogatstvo sveta. Večino ljudi držijo v nevednosti in jim ne dovolijo dostopa do skrivnega znanja ali vzvodom moči. Prava demokracija, vladavina ljudstva še čaka, da se uresniči in lahko, da je pred nami ta trenutek uresničitve prav zdaj. Kabalistična elita ima v lasti medije, banke ter vojaško in naftno industrijo. Poznavalci razmer pravijo, da imajo v lasti ameriško vojsko, NATO, tajno službo CIA, vrhovno sodišče in številna nižja sodišča po Ameriki. Očitno neposredno ali posredno nadzorujejo večino državnih, okrožnih in lokalnih policijskih in pravosodnih organov. Kabalistična elita je odločena osvojiti svet že leta 1774, je Amschel Meyer Rothschild na srečanju najbogatejših ljudi v Prusiji v Frankfurtu dejal: vojne je treba usmerjati tako, da si ljudstva na obeh straneh sposojajo denar od nas. Na istem srečanju je nato napovedal: panika in finančna kriza bosta sčasoma privedla do oblikovanja svetovne vlade, novega reda z eno svetovno vlado. A razumemo, katerega leta je to Rothschild povedal? 1774. Elita ima številne možganske traste, katerih namen je razširiti, utrditi in ohraniti nadzor nad planetom. Med najbolj znanimi je sigurno skupina Bilderberg. Ti možganski trusti objavljajo razne znane revije, v katerih se predstavlja agresivne in protičloveške ideje in se na to, če je potrebno, širijo v obliki knjig, ki so deležne velike pozornosti v javnosti. Zbigniew Brzezinski in Henry Kissinger in njim podobni, pa tudi neokonzervativni misleci svoj položaj in udobno življenje dolgujejo velikodušnosti elite. To pomembno dejstvo je treba ves čas upoštevati. Takšni misleci in pisci so na elitini plačilni listi in delajo zanjo. Kissinger je bil imenovan za svetovalca za nacionalno varnost, potem ko je vodil pomembno študijsko skupino Sveta za zunanje zadeve. Kot njegovemu nekdanjemu pomočniku mu je Nelson Rockefeller plačal, da za svet napiše knjigo o omejenem bojevanju. Leta 1968 mu je pri neuspešni kampanji za predsednika ZDA pridno pomagal tudi Kissinger. V tistem času je bilo Rockefellerju in Svetu za zunanje zadeve morda onemogočeno, da prevzameta nadzor nad republikansko stranko, ne pa tudi nad republikansko Belo hišo. Odnos med Kissingerjem in Rockefellerjem je bil zapleten in zelo globok. Prihod Nixona in Kissingerja v Belo hišo leta 1969 je sovpadal s prihodom Davida Rockefellerja kot izvršnega direktorja čez Manhattna.
Zunanja politika Nixon-Kissingerja je bila popolnoma v skladu z Rockefellerjevimi prizadevanji za internacionalizacijo bančnega poslovanja čez Manhattna. Tako je leta 1973 čez Manhattan postal prva ameriška banka, ki je odprla podružnico v Moskvi. Nekaj mesecev pozneje je Rockefeller po zaslugi povabila Kissingerja postal prvi ameriški bankir, ki se je pogovarjal s kitajskimi komunističnimi voditelji v Pekingu. Torej to, kar se nam je dogajalo v zadnjih 2 letih, se je pripravljalo že v zadnjih desetletjih, če ne kar stoletjih. Kaj vse pa imajo še v planu, se nam nekako sanja. Rahlo sem pa v skrbeh, kaj se dogaja z večino ljudi. Z lahkoto so sprejeli gensko terapijo, ki jo še zdaleč ni konec. Ko se usedem v kafič in opazujem okolico, pa sem zgrožen. Ali smo res že tako daleč? Mladina je praktično že programirana na prehod v novo dobo življenja. Pa mi prosim povejte, ali so moje skrbi in opažanja resnični, ali je tole moj napačen pogled na okolico po 2 letih življenja in borbe proti koronskim blaznežem v obliki ljudi, preoblečenih v varnostnike z lažnimi pooblastili na vratih nakupovalnih centrov, ljudi v belih haljah, ki so pozabili na Hipokratovo prisego, ko je pa vonj denarja v obliki koronskih dodatkov tako prijeten, in seveda ne morem pozabiti naših učiteljev. Izjeme so pri tem seveda izključene. Hvala na pozornosti, to je bilo od mene za danes vse.